Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. Situacija glede epidemije se izboljšuje, a ker v vseh državah Evropske unije temu ni tako, je ključno, da se popotniki pozanimajo, kakšne so razmere na lokaciji, kamor potujajo. Vlada je nedavno nekoliko spremenila tudi odlok o pogojih za vstop v Slovenijo. Čez 7 dni pa bodo v Sloveniji za enostavnejši prehod meje začeli izdajati digitalno evropsko potrdilo, ki se ga bo predložilo ob vstopu v drugo državo na območju Evropske unije. V Evropi se epidemiološke razmere umirjajo, na drugi strani pa so razmere še vedno kritične na južnoameriškem kontinentu, v Južni Afriki ter Indiji, ki še vedno predstavlja žarišče okužb. Zato je ključno, da se potniki pozanimajo, kakšne so razmere na lokaciji, kamor potujejo. Mi seveda ponudimo vse možne, vse dosegljive informacije, ne moremo pa izposlovati, da bi nekdo potoval nekam, kamor v svojem statusu ne more potovati. S 1. julijem bodo v Sloveniji začeli izdajati tudi digitalno potrdilo, ki bo po besedah Štera poenotena oblika dokazil, ki se jo bo predložilo ob vstopu v drugo državo na območju Evropske unije. Če bomo dobri in če se bo ta sistem urastal v naše obnašanje, se utegnejo druge države priključiti temu sporazumu ali pa temu načinu. Slovenski policisti na mejnih prehodih so na to vrstno digitalno potrdilo pripravljeni, saj so že preizkusili čitalce za preverjanje QR kod. Vlada je sicer v petek med drugim spremenila tudi pogoje za vstop v Slovenijo. Ena bistvenih novosti je tako imenovani, lahko rečemo, štiri barvni zemljevid, ki uvaja nove dve barvi, to sta zeleno območje in oranžno in rdeče in temno rdeče območje. Iz zelenih držav je vstop v Slovenijo prost. Za potnike z oranžnega območja velja prost vstop o predloženem negativnem testu, potrdilu o prebolelosti ali potrdilu o cepljenju. Za prihod potnikov iz rdečih držav pa se ob vstopu v Slovenijo zahteva predložitev PCR testa, osebo pa se nato napoti v karanteno na domu. Od karantene z rdečega in temno rdečega območja, se pravi iz strani, recimo kot je sedaj Irska, Severna Irska, Velika Britanija, gre pa za potrdilo o cepljenju, potrdilo o prebolelosti, potrdilo o cepljenju za prebolevnike. Necepljene osebe bodo po besedah Štera potovale pod težjimi pogoji, zato pa bodo praviloma potrebovale negativni test na koronavirus. Meni, da dobro epidemiološko stanje ni doseženo enkrat za vselej, ampak je nekaj, kar je treba vzdrževati, zato vse poziva k cepljenju. Včeraj so v Sloveniji ob 2038 PCR testih potrdili 50 novih okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je bil 2,5%. Hospitaliziranih je 83 oseb s COVID-19, od tega jih 29 potrebuje intenzivno terapijo. Ena oseba s COVID-19 je žal umrla. Danes so po Sloveniji sicer zaživele prve mobilne enote za cepljenje, in sicer dve v Ljubljani ter v Mariboru in Ptuju. Kot je včeraj poudaril minister za zdravje Janez Poklukar, je cepljenje privilegij, zato je ljudi pozval, naj ga v čim večji meri izkoristijo. Poklukar je še povedal, da se z vsemi zdravstvenimi domovi v Sloveniji pogovarjajo o oblikovanju mobilnih cepilnih enot, v kar bodo vključili tudi koncesionarje. Portugalska se boji izbruha četrtega vala epidemije COVID-19, saj se v državi pospešeno širi različica novega koronavirusa Delta, ki predstavlja več kot 60% novih primerov v Lizboni. Ker želijo preprečiti nadaljnje širjenje virusa, so prejšnji konec tedna omejili potovanja med prestolnico in ostalim delom Portugalske. Različica Delta je postala v zadnjem obdobju prevladujoča različica na širšem območju Lizbone. Novi koronavirus pa se širi zelo hitro. Pred 6 tedni so imeli v povprečju po 300 okužb dnevno, sedaj jih je več kot 1100. Strokovnjaki svarijo pred eksponentno rastjo, saj da prve številke rastejo postopoma, nato pa eksplodirajo.
V Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana je danes potekala prireditev ob dnevu državnosti in premagovanju epidemije COVID-19, ki sta jo pripravila Kulturno-umetniško društvo kliničnega centra in medicinske fakultete Lojz Krajger ter UKC. Slavnostni govornik je bil VD generalnega direktorja Jože Golobič. V avli UKC Ljubljana se je odvila prireditev ob dnevu državnosti in premagovanju epidemije COVID-19, ki sta jo pripravila KUD kliničnega centra in medicinske fakultete Lojz Krajger ter Univerzitetni klinični center Ljubljana. Današnji dogodek smo imeli zaradi bližajočega se državnega praznika in združili smo to z koncem epidemije, ki je bila razglašena in zdaj pravilno in enkratno, da spet oboje praznujemo v družbi našega kulturnega društva, ki je v bistvu molčalo več kot eno leto. V ta namen so odprli tudi slikarsko razstavo. V času epidemije so namreč pod prsti članov likovne sekcije društva nastajala čudovita dela. Krmilo Kuda je leta 2017 prevzel primarij Matjaž Vrtovec, konec letošnjega aprila pa je vodenje prevzela Šarceva. Slikari so dela, ki so nastala v času epidemije, podarili. Tistim, ki so bili v prvih vrstah in ki so prenašali breme epidemije. Na tokratni prireditvi se je predstavil tudi pevski zbor Vok Medicorum, kjer že od študentskih let prepeva tudi Šarceva. Kot pravi, je bilo v času epidemije okrnjeno tako druženje kot sodelovanje. Smo seveda to z hrepenenjem danes pričakali, da smo se po daljšem času lahko skupaj združili in malo zapeli in seveda predstavili to lepo gesto tudi širši javnosti. Poslanstvo KUDA je prenašanje harmonije v delovno okolje tako med sodelavce in bolnike. Preko različnih zvrsti, tako glasbene in likovne umetnosti, se trudijo ne le, da bi doprinesli k boljšemu počutju bolnikov, ampak tudi k uspešnejšemu zdravljenju. Kot še dodaja Šarceva, svojo volontersko in edinstveno dejavnostjo, ki humanizira medicino, ne prispevajo le k dobremu počutju bolnikov, ampak krepijo in dvigajo odnose med ljudmi na tisto raven, da svojim ustanoviteljem dodajajo dejansko presežnost, ki so jo začele posnemati druge bolnišnice, tako doma kot v tujini in ki je bila prepoznana tudi strani UNESCO. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak je v sredo obiskal občino Cerklje na Gorenjskem ter si ogledal potek gradnje projekta oskrba s pitno vodo na območju Zgornje Save sklop 1, s katerim bo občanom Cerklja na Gorenjskem, Komende, Kranja, Šenčurja in Vodic zagotovljena dolgoročno varna in kakovostna oskrba z vodo. Več pa si poglejmo v prispevku Janeza Hočevarja. Brez vode ni življenje, zato je vprašanje vodooskrbe prebivalstva kjerkoli bistvenega pomena. S problemom dotrajanega vodovoda in njegove rešitve se srečujejo tudi v petih gorenjskih občinah. Sam projekt, kot sem že omenil, ima kar dolgo brado. Mi smo v letu 2009 podpisali prvo pogodbo med občinam, to je občina Kranj, Šenčur, Vodice, Komendo in seveda Cerklje. Po županovih besedah je v 12 letih prišlo do vzponov in padcev, pa tudi do sprememb finančnih deležev udeleženk v medobčinski pogodbi. Sama investicija projekta znaša 11 milijonov 970 in še nekaj evrov. To je brez DDV-ja, z DDV-jem pa predstavlja 14 milijonov 603 469 evrov. Bodo pa v Cerkljah na Gorenjskem zaradi nove trase krvavškega vodovoda in posledičnih prevezav imeli še najmanj za 2 milijona evrov dodatnih stroškov. Sam vodovod je v velikosti 25 km, s tem, da naj izpostavim ultrafiltracijo in vodohran. Krvavški vodovod od lani gradi Gorenjska gradbena družba, projekt oskrba s pitno vodo na območju Zgornje Save, prvi sklop pa je razdeljen na 4 faze. Doslej je bilo zgrajeno že okoli 60% celotne investicije, od tega je bilo položenih 70% cevovodov, pa tudi ultrafiltracija je v izvedbi. Pomembnost vodooskrbe je poudaril tudi minister Vizjak in pri tem izpostavil še drugo dejstvo. In je res v naravi dokaz, da izvajamo ustavno pravico v Sloveniji, to je pravico do zdrave pitne vode.
Projekt, ki ga financirajo občine same, državni proračun in Evropska unija, prinaša pomembne novosti, saj se bodo z novim vodovodom zmanjšali tudi stroški in izguba vode pri črpanju. Z hidravličnimi izboljšavami ne samo, da zagotavljamo zdravo pitno vodo približno 30 tisoč prebivalcev na tem delu, ampak pomembno tudi zmanjšujemo porabo virov. Je pa okoljski minister napovedal tudi prihodnje financiranje projektov vodooskrbe, kjer bodo uporabljena tudi evropska sredstva. Med večjimi je tako omenil vodooskrbo slovenske obale vredno skoraj 100 milijonov. Elektrofilija Slovenija je tekmovanje, ki podpira trud in delo perspektivnih mladih inovatorjev na področju živilsko-predelovalne industrije. Tekmovanje letos poteka že 13. leto zapored, na njem pa je tudi tokrat sodelovalo 5 skupin. Študentje imajo pred tekmovanjem že v času študija možnost razviti nov inovativen živilski izdelek z združevanjem kompleksnih elementov razvoja. Za nami je 13. Ekotrofelija Slovenija. Tekmovanje je namenjeno spodbujanju podjetništva in konkurenčnosti živilsko-predelovalne industrije, predvsem z vključevanjem mladih nadobudnih študentov inovatorjev. Dejstvo je, da so ekipe pokazale marsikaj novega. Videlo se je tudi, da so dobro sodelovali med seboj, si izmenjevali vloge in res nas popeljali skozi to kreacijo živilskega izdelka. Delo z mladimi postaja pomembno področje na GZS zbornici kmetijskih in živilskih podjetij. Ekotrofelija združuje študente, profesorje, raziskovalce in industrijo pri razmišljanju o eko-inovativnih rešitvah. Petčlanska komisija je imela kar težko delo, da se je sprehodila skozi vsa dejstva, ki so jo jih navedli študenti. In mislim, da smo imeli kar en taki lepi živilski dan. Na tekmovanju je letos sodelovalo 5 ekip, ki so pripravile izjemne predstavitve novih živilskih izdelkov. Prvo mesto je zasedla skupina Pinja. Pinja vam predstavlja serijo fermentiranih mlečnih izdelkov iz pinjenca s podloženim sadjem, dodanimi misli in skrbno izbranimi vitamini in minerali. Nam se zdi to ena taka odlična izkušnja in neka odskočna deska za prihodnje. Od leta 2008, ko so v Sloveniji prvič organizirali tekmovanje, se ga je do sedaj udeležilo že 200 študentov, ti pa so razvili skupaj 51 novih živilskih izdelkov. Mladi s tem dokazujejo, da so kreativni, iznajdljivi, radovedni, sposobni timskega dela in ustrajni. Prijavili smo se na tekmovanje, ker to vidimo kot enkratno priložnost, da razvijamo naše podjetniške sposobnosti. Naučili smo se pa pravzaprav neko sodelovanje v ekipi, ker je res veliko odgovornosti pri razvoju izdelka in pa tudi, da pravzaprav mladi lahko veliko dosežemo s skupnimi močmi. Slovenska zmagovalna ekipa se bo udeležila tudi evropskega tekmovanja Ekotrofelija Europe, ki se bo letos najverjetneje odvijalo v Nemčiji na največjem kmetijsko-živilskem sejmu Anuga. Včeraj je na Kuclju, v najvišjem vrhu občine Grosuplje, potekala osrednja prireditev ob občinskem prazniku in dnevu državnosti. Zbrane na slovesnosti je pozdravil župan Peter Verlič in dejal, da je ponosen na svojo domovino ter da je srečen, da živi na prelepem koščku sveta v državi Sloveniji. Slavnostni govornik pa je bil predsednik vlade Republike Slovenije Janez Janša. Bližamo se 30-letnici slovenske samostojnosti. 25. junij pa je v občini Grosuplje tudi občinski praznik in kot je povedal župan Verlič, po vsej občini zato ponosno vihrajo slovenske zastave, ki so vidne že oddaleč. V čast in spomin 30. obletnice naše države bo ponosno zavihrala tudi na najvišjem vrhu naše občine, Kuclju. Pred 30 leti je slovenska zastava prvič zaplapolala pred državnim zborom v Ljubljani, a že naslednje jutro jo je bilo potrebno braniti pred agresori. Prva demokratično izvoljena Demosova vlada je mlado državo uspela rešiti. Slovenski narod pa jo je v vojni za Slovenijo zaščitil, žal tudi življenje svojih lastnih sinov.
V slovenski zgodovini je veliko sijajnih dogodkov, žal pa tudi mnogo tragičnih obdobij. Pred 30 leti smo razglasili samostojno državo, vendar nas razen Hrvaške, kasneje nekaj baltskih držav in Islandije, takrat nihče ni priznal, v zraku pa je bila vojna. Danes je Slovenija obdana z 4 sosedi, ki so vse v Evropski uniji, tudi vse v zvezi NATO. Naša varnost je neprimerljivo večja, kot je bila pred 30 leti. Naše možnosti za razvoj so neprimerno večje. Ko se je Slovenija osamosvojila, smo bili nekje na 27% standarda Avstrije. Že leta 2008 pa smo prišli na 91% evropskega povprečja. Sledila je kriza in dolga recesija, vendar se zdaj po besedah Janše spet pobiramo. Slovenija ima eno najvišjih gospodarskih rasti trenutno, kljub epidemiji. Imamo število brezposelnih, ki je nižje kot 2 leti nazaj, se pravi v času konjunkture in pred krizo. Sedanja vlada ima dobre načrte za prihodnost, tako da lahko državljani samozavestno gledamo naprej. Janša je občini Grosuplje zaželel, da bo njihov razvoj enako hiter, kot je bil v zadnjem desetletju, saj se bodo s tem tempom prebili v sam vrh slovenskih občin po kvaliteti življenja. Predsednik republike Borut Pahor je danes Slovenski tiskovni agenciji podelil državno odlikovanje za red in zasluge. STA je odlikovanje sprejela za 30 let nenadomestljivega agencijskega poslanstva v medijskem prostoru in za pomembno vlogo v obdobju osamosvojitve v Sloveniji, so odlikovanje utemeljili v uradu predsednika republike. Predsednik republike Borut Pahor je na posebni slovesnosti v predsedniški palači vročil državna odlikovanja, red in zasluge. Odlikovanje so prejeli slovenski programski oddelek in slovenski informativni sporedi, ki delujejo v okviru deželnega sedeža Raj za Furlanijo Julijsko krajino. Za pomembno vlogo pri ustvarjanju radiotelevizijskih vsebin v slovenščini, namenjenih slovenski narodni skupnosti v Italiji in za dolgoletno čezmejno sodelovanje, ki prispeva k bogatitvi programov na obeh straneh meje. Pred 30 leti je naš srednjevalovni oddajnik delal z največjo močjo. Takrat smo lahko računali tudi na široko mrežo oddajnikov v Italiji. Odločeni smo bili našim poslušalcem predstaviti dogajanje v Sloveniji in kako je država prepričljivo utemeljevala razglasitev svoje neodvisnosti. Slišalo se nam je vse do Libije. V tistem obdobju je veliko naših kolegov osebno delovalo in se vključilo v poskuse preboja na mednarodnem prizorišču, kjer so se zdele ovire nepremostljive. Posebej so si prizadevali za priznanje Slovenije strani Italije. Zgodovina radiotelevizijskih vsebin v italijanščini v Sloveniji sega v leta 1949, ko se je 24. maja zvečer na območju tedanje Sone B svobodnega tržaškega ozemlja prvič oglasil nov radijski program. Dan danes pa je moč radijskega signala 30-krat manjša, saj so oddajnike v Italiji ugasnili. Občasno se še kar pojavijo pobude za dodatno krčenje naših frekvenc. Temu spopriča tudi v zadnjih letih. Pred 30 leti so bila naša uredništva polna. Danes številna samevajo. Če povzamem, naših zadnjih 30 let je zaznamovala nenehna počasna erozija. Toda, kljub temu, mi smo tu. Odlikovanje, ki so ga medijske hiše prejele iz strani predsednika Pahorja, ni vzpodbudilo samo hvaležnosti. Vendar je med drugim spodbudilo navdih za delo v bodoče, je dejal Robert Apolonio. Torej, to je pomembno ne samo za to odlikovanje, ni pomembno samo za zaposlene v tem trenutku, ampak za cele generacije novinarjev, urednikov, tehnikov, ki so pripomogli svojim delom z velikim trudom. Veliko krat smo znali in znali narediti veliko, da so te programi opravljali svoje poslanstvo. Ob rojstvu države je uradno nastala Slovenska tiskovna agencija in postala glas, ki ga tedaj nismo imeli. Tako rekoč, vsaka država ima svojo tiskovno agencijo in Slovenija je lahko ponosna na njo. Avtonomne in institucionalno ter finančno neodvisne agencije so zlati standard svobode medijev, demokracije in spoštovanja pravice do obveščenosti.
Slovenska tiskovna agencija je ob svoji 30. letnici objavila, da niso vladno trobilo. Do 13. marca lani so bili opozicijsko trobilo. Jasno je videti v njihovem načinu poročanja, ki je pristransko v škodo vladne koalicije in s tem vseh nas. Kot vemo, radi poročajo o konstruktih, ki jih zrežira opozicija. Uspehe vlade pa zrelativizirajo ali o njih sploh ne poročajo. Na vrsti je vreme. Poleg velike toplotne obremenitve so povsod po Sloveniji izmerjene tudi povišane ravni delcev PM10, ki so posledica prehoda saharskega prahu. Poslušajmo vremenoslovce, kakšno vreme nas čaka. Jutri bo sončno, čez dan bo pihal jugozahodni veter. Proti večeru bo predvsem v gorskem svetu možna kakšna nevihta. V petek bo deloma jasno, popoldne in zvečer bodo predvsem na severovzhodu nastale krajevne nevihte. V soboto bo po večini sončno, vročina bo nekoliko popustila. Verjetnost popoldanskih neviht bo majhna. Do vključno petka bo po nižinah sredi dneva in popoldne velika toplotna obremenitev. Ponovno pozdravljeni v naši družbi. Vozila, ki so stara 30 ali 40 let, običajno vozijo ljubitelji klasičnih avtomobilov ter tisti, ki prevoznim sredstvom ne želijo nameniti preveč denarja. Za avtomobil znamke Ford iz leta 1981 pa se trenutno zanimajo tudi oboževalci britanske kraljeve družine. Vozilo je namreč nekoč pripadalo pokojni princesi Diani. Avtomobil znamke Ford Escort, ki ga je princesi Diani leta 1981 podaril princ Charles, bo kmalu dobil novega lastnika. Diana je vozilo sicer prodala že leta 1982, avtomobil pa naj bi bil v izvrstnem stanju. Dražbena hiša Rimen Dancy je povedala, da je vozilo takrat kupil eden izmed princesinih oboževalk, ki je avtomobil dlje časa hranil v garaži. Na pokrovu motorja lahko vidite figuro srebrne žabe. Gre za kopijo originala, ki ga je Diani podarila njena sestra. Nanaša se na pravljico, ki ste jo slišali v otroštvu. V njej lepo dekle poljubi žabo, ki se nato spremeni v princa. Prodajalci so povedali, da se za avtomobil zanimajo tako zasebni zbiratelji kot tudi muzej. Veliko ljudi je še dan danes navdušenih nad predmeti, ki so nekoč pripadali britanski monarhiji. Med najbolj priljubljenimi člani kraljeve družine je prav pokojna princesa Diana, ki je leta 1997 umrla v prometni nesreči. Vojvoda in vojvodinja Suseška sta nedavno poimenovala svojo hčer. Mediji so pogosto omenjali zadeve povezane z zloglasnim intervjujem na BBC-ju. Ljudje znova razmišljajo tudi o Diani. Dražbar Lewis Rabbit je za volan srebrnega vozila sedel tudi sam. Povedal je, da je občutek resnično enkraten. Priznal je, da mu vožnja prekliče spomine na mlado princeso Diano, ki je avtomobil prejela le 2 meseca pred poroko. Z vozilom je včasih obiskala Windsor, kjer si ogledala tekme pola, ki se jih je pogosto udeležil tudi princ Charles. Pred dražbo smo vrednost avtomobila ocenili na 35 do 47 tisoč evrov. To je seveda mnogo več od običajne cene avtomobila Mark III Ford Escort ali podobnega modela. Toda avtomobili imajo poreklo, ki ga povzdigne na višji nivo. Števec kilometrov kaže, da je vozilo v 40 letih prevozilo okoli 133 tisoč kilometrov. Gre za tretjo generacijo modela Ford Escort, ki so ga izdelovali med letoma 1980 in 1986. Prav ta model je bil leta 1981 izglasovan za evropski avtomobil leta. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in preživite čim lepši večer. Lepo pozdravljeni.